Celo življenje imam v škatlah. Dobro, da nisem imel zanimivega. Ja, kaj lahko naredim za vas? Prišel sem zaradi parcele. Zase. Aha. Pa ta parcela je tudi prosta. In ta je še boljša, kot ona tam. A pravite, da se vidijo kamniške? Ja, tle. Kaj na razglednici. Janač, bom pa kar vzel tega. Dobro, potem pa kar stopva do pisarne. Fajn je, vam povem, ne bom vam žel.